Zgodba o vinu. To je kot da bi vprašal, kaj je ljubezen, ne? To je kot da bi odprli knjigo Tisoč in ena noč. Za vsako noč ena zgodba. Vino je sestavni del kulture Slovenca, od rojstva do smrti. V Sloveniji se mi zdi ena odločilnih zadev ta, da imamo tri vinorodne okoliše, ki so fantastično različne. Pri nas 90% ali pa 80% vina se ročno trga, se živi s tem vinogradom in to je ta prednost, ki Slovenija ponuja svetu. Zjutraj vstaneš, začer prideš. Ne glede, ali je to ponedeljek ali je to nedelja, spravi, da ti vidiš neko življenje v tem delu. Andrej je mlad. Njega sem spoznala tudi kot mladega vinarja, ki jih Lidl podpira. In očitno Andrej nadaljuje to tradicijo, ker njegovo vinodon je čudovito. Leta 1853 so o penečem vinu iz Gornje Radgone pisale takrat Bleiweissove novice. No in kasneje je ta izraz penina postal generični izraz za slovenska peneča vina. Neverjetno mi je, da tako umirjena, blaga oseba dela taka strastna vina, veste, tako pogledate vse te mehurčke, kako to živi. Tradicija sigurno pomeni zelo veliko v vinogradništvu, vinarstvu. Se posebno, če znaš iz te tradicije potegam tiste te boljše reči. To bi jaz rekla, da je klet radosti, veselja. Normalno je kregarije, krepet. Odraslih moški plus tata, vsak ima neko svojo idejo. Ampak je krasno potem raziskovati, kaj so oni v svojem veselju ali kreganju ali karkoli naredili. Dobro vino je tudi umetnost, ne? Že napraviti lepo grozje, ni samo delo. Moraš ti začutiti, vso stvar moraš začutiti in to je duša, ne? Jeruzalem Ormož, zdaj Puklevec, to je bila odlična klet in je danes. A Iztokla Klenarja poznam pa res najmanj 30 let. Je vedno bil inovativen in kjerkoli je delal, v kakšni kleti, je to vedno dvignul na zelo visok nivo. Ljutomerske Ormoške gorice so eno rojstvo posebnih vin. To področje ima fantastično možnost pri takih vinih, ki se pijejo enostavno, navdušujoče in je vino potem res pravi užitek. Recimo, moj oče, ki je dal mene kmetijo, mi je dal vso svoje znanje, svoje ideje, svoje izkušnje. Vsaka nova generacija pa mora doprinesti nekaj novega. Mi narave pravzaprav ne nadzorujemo, mi z naravo sodelujemo. Včasih je bolj prijazna, pa nam je malo lažje, včasih je zaguljeno, pa nam ni enostavno. Narava pa te vedno preseneti. Ko misliš, da vse veš, ti pokaže, da še nič ne veš. Vsaka trgatev ponese neko novo karakteristiko in kreativnost tega človeka, vinarja, ki jo doda sebe, svojo strast, svojo ljubezen, svoje pričakovanja. Vsako leto je vino drugačno. Zgodba o vinu je zgodba od tistega hriba tam, ki je bil še zaraščen z gozdem, potem pa začne to obdelovati, ta gozd posekati, napraviti te brežine, te terase, trto posaditi, jo vzgojiti, leta in leta paziti in potem prideš lepo do trgatve, obereš,
daš v sod in potem leta in leta spet čakaš, da ta pridelek bo. Natočiš v flaše in potem z neko ljubljeno osebo to probaš in da si zadovoljen. Potem to je ta zgodba o vinu.